V poznem junijskem popoldnevu se je naša stara hiša močno stresla. Zaslišalo se je zamolklo bobnenje. Stol se mi je spodmaknil. Slike na steni so se zamajale, pohištvo je oživelo. Prestrašena sem stekla ven, ob meni so padali kosi posode in ometa. Letela je strešna opeka. Nagonsko sem stekla vstran od poslopij na travnik, pa so se tudi tam majali električni drogovi in drevesa. Bučalo je, tla so se mi spodmikala. Po 2 neskončno dolgih minutah se je umirilo. Takrat sem pomislila, kje so moji domači. Seveda, bili so na travniku pri spravljanju sena, saj je bil vroč poletni dan. Tudi oni so z grozo doživljali nenavadno rušilno silo, ki je prihajala izpod površja. Potresni sunki, ki so jih včeraj in ponoči čutili domala po vsej Sloveniji, so napravili na celjskem območju precejšno škodo, zlasti pa so prizadeli šmarsko občino. Močno so prizadeti kraji Šmarje, Imeno, Zibika, Obsotelje, Mestinje in Rogaška Slatina, pa tudi vasi v širši okolici. Ljudje se zbirajo po cestah in vznemirjeno opisujejo škodo, ki še ni ocenjena, je pa vsekakor zelo velika. Poškodovane so vse hiše, ki so stare več kot 50 let, pa tudi mnoge, ki so mlajše. Na nekaterih zgradbah so se podirale oporne stene, poškodovana so ostrešja in podrti dimniki, močno pa so poškodovani tudi stropi. Poškodovanih in najbrž neuporabnih, to bo pokazal šele strokovni pregled, je mnogo stanovanj in prebivalci so utrpeli veliko gmotno škodo. Iz poškodovanih hiš so se prebivalci izselili in preživeli noč na zelenicah, travnikih, v avtomobilih ali pri prijateljih v varno grajenih poslopjih. Že pred leti poškodovano šolsko poslopje, kjer se je udrl strop, je potres še bolj poškodoval in zato po vsej verjetnosti sploh ne bo več uporabno. Tla in stene so se zamajale prav med zadnjo šolsko konferenco in učitelji so nemudoma zapustili nevarno poslopje. Močno so poškodovane tudi podružnične šole v Šentvidu pri Grobelnem, Mestinju, Kristanvrhu in še v vrsti okoliških vasti. Zdaj v teh šolah ni pouka in utemeljena je skrb, kako pričeti novo šolsko leto jeseni. Dopoldne je obiskala prizadeto šmarsko občino komisija izvršnega sveta in se seznanila s položajem, delujejo in ukrepajo pa tudi občinski štab za civilno zaščito in ustrezni štabi pri krajevnih skupnostih. Danes je zasedal že občinski štab za civilno zaščito. Prišla je že komisija strokovnjakov, ki pregledujejo posebno poškodovane hiše, kot Jelšingrad, osnovno šolo, sploh hiše, ki so za javni interes posebno pomembne. Krajevne skupnosti pa bodo z svojimi štabi popisale vse poškodovane stavbe na svojih področjih, jih zaznamovale in tudi odredile one, ki niso sposobne za stanovanje. Tretji dan po potresu se življenje na ogroženem področju počasi pričenja normalizirati. Prihajati pa je pričela tudi pomoč. V Šmarju, Podčetrtku in drugih ogroženih krajih bodo ali pa so že danes postavili šotore za najpotrebnejše, dopoldne pa so pričele prihajati tudi stanovanjske prikolice, ki jih je naročil Republiški štab za civilno zaščito. Po dosedaj zbranih, vendar še nepopolnih podatkih, je potres prizadel 82 vasi v šmarski in šentjurski občini, kjer je poškodoval več kot 1000 objektov, od katerih več kot 600 zelo težko. Iz ogroženih stanovanj so izselili blizu 100 družin, ki jih bodo namestili v stanovanjske prikolice in šotore. Posebno velika škoda je nastala na družbenih objektih, zlasti na šolskih zgradbah, najbolj pa so ogroženi oskrbovanci v Jelšingradu. Po dogovoru z domovi v ostalih krajih bodo preselili kar največ oskrbovancev, nekaj pa so jih namestili v prostore Jelšingrada, ki niso utrpeli tako velikih poškodb. Ko so se zatresla tla, sem bil v eni izmed celjskih manjših trgovin, kjer je delala ena od mojih znank. In so se kar naenkrat tla zatresla, vse se je zasuklo, potem se je obrnil križem kražem. In nam je bilo pravzaprav kar zabavno. Nismo videli, kaj se dogaja. Šele ko sem prišel ven, sem videl na tleh nekaj opek. To mi je dalo misliti, ampak nič kaj posebnega ni bilo. Tako da, kaj vse se je dogajalo doma, o tem nisem imel pojma. Šele drugi dan
Naslednje jutro, ko sem šel v šolo, sem že oddaleč videl zgornji del svisli na tleh. Je bila luknja v steni. To pa me je že malo zmrazilo in ko sem prišel do šole, me je zunaj že počakal kolega Jože. Resnično prestrašen. On je bil s svojo mlado družinico v šolskem stanovanju. Jaz sem imel takrat vojaške obveznosti, bil sem v rezervi, pa smo imeli tisto popoldne streljanje tam na Mestinju proti Lembergu, tam je bilo eno strelišče gor, ne. In ko smo mi bili tam na strelišču, je naenkrat je bila tam ena baraka lesena, se je zatresla skoraj, kot da bi se podarila in zaropotalo tam v okolici tovarne so se podarile te skladovnice desek, ki so bile tam zložene, ne. In momentalno nismo niti vedeli, kaj je to. Potem pa pravi, je njo potres. Bežimo, kaj se dogaja doma in kaj se ga. In smo res skočili hitro, vsak svoje vozilo. In ko sem se peljal z Mestinja domov proti Zibiki sem, ne, povsod ljudje od zunaj, pred hišami, tam so stali, ne, in seveda nisem vedel, kaj se dogaja, niti ne, ne. No in ko pridem tule domov, seveda so bili od zunaj, vsi prestrašeni, joj, potres in res je bilo zelo hudo, ne, ker epicenter naj bi bil takrat tule v bližini Zibike nekje, ne, in zgleda, da je naša šola, kjer smo mi stanovali takrat, ne, bila res zelo, zelo poškodovana, ne. In kaj zdaj? Stanovanje naj bi bilo neuporabno, ni bilo varno, nismo vedeli, kakšni sunki bodo že sledili, tako da je bilo zares grozljivo. To je bilo... Nismo vedeli, kaj se bo dogajalo naprej. Med najtežje posledice potresa, ki je pred pol leta prizadejal Kozjansko, sodi škoda, povzročena na šolskih poslopjih. V žmarski občini je bilo poškodovanih 19 šolskih poslopij, v šentjurski pa 8. V vseh primerih gre za stara šolska poslopja, ki so jih občani solidarno samoprispevkom obnovili. V potresu je bila šmarska šola najbolj prizadeta. Izgubili smo 2 starih šolskih poslopij, nova šola pa je zgrajena komaj do polovice. Za 770 učencev, od tega je skoraj 300 vozačev, imamo na razpolago samo 12 učilnic. Zaradi spremenjenih razmer so morali nabaviti 2 avtobusa, vendar je zdaj zmanjkalo denarja za ostalo in še ne vedo, kako bodo primanjkljaj nadomestili. Sicer pa gradnja šol na potresnem območju dobro napreduje in vse šole bodo kmalu zgrajene, vsekakor pa do pričetka novega šolskega leta. Celo tiste šole, ki so jih pričeli graditi šele nedavno, so že pod streho, kar pa ne velja za učiteljska stanovanja, ki jih sicer tudi že gradijo, vendar nekoliko počasneje. Šola je drugi dom pravzaprav, ne. Tam, kaj preživimo polovico delovnega, pa tudi ustvarjalnega življenja. In ko se to zamaje, se zamaje celotno življenje človeku. In bili smo resnično navezani na šolo, bila je lepa, dobro obnovljena, resnično ena lepših šol v občini in mogočna. Vse šole takratnega tipa so bile približno enako grajene in so že s svojim videzom vzbujale spoštovanje. Tako da je bilo nekaj posebnega. No in kazalo je, da bo vse to navdušenje, ki smo ga imeli nad svojimi zgradbami, šlo v nič. Nismo si sicer predstavljali, da so poškodbe tako močne. Jaz sem bil še do konca prepričan, pa še danes sem, da bi se šolo dalo obnoviti. Pravzaprav je bil to drug potresni udarec, ne, da bodo šolo podrli. Poškodovanih je 5300 poslopij, od tega 730 v tolikšni meri, da jih bo treba porušiti. Celotno škodo ocenjujejo na več kot 681 milijonov dinarjev, posebno veliko škodo pa so utrpela stanovanjska poslopja v zasebni lasti. Tako je v šmarski občini poškodovanih 2494 stanovanjskih poslopij, v šentjurski pa 933. Razumljiva je torej skrb občanov, kako bodo prezimili in v kakšnih okoliščinah. Nekateri niso odlašali in že gradijo, tudi prve kredite so v obih občinah že razdelili. Kljub temu pa je še mnogo takšnih, ki zaradi starosti in onemoglosti ne bodo mogli sami obnoviti svojih hiš.
Naša hiša je v 4. kategoriji, treba bo zgraditi novo. Na stanovanjsko skupnost bi dobila 12 milijonov, podjetje pa 2. Za denar imam delavca pa naj, da bi zgradili, ja. Ja, imel sem stanovanjsko hišo v Loki. Porušil mi je potres 4. kategorije in zdaj sem v vezi. Parceli je bilo malo težav, jer je to tudi zdaj urejeno in rešeno. Dobil sem posojilo in kredit in zdaj nameravam v Novi vasi zgraditi novo enodružinsko stanovanjsko hišo. Šolsko leto, ki se pričenja, bo gotovo najtežje šolsko leto za okrog 1500 učencev v obeh občinah. Potres je uničil vrsto podružničnih šol in ne glede na to, da nekatere že gradijo in bodo že oktobra sprejele šolarje pod svojo streho, je bojazen staršev, kako in v kakšnih pogojih bodo njihovi otroci obiskovali pouk, utemeljena. V kateri razred pa ti hodiš? Letos bom šla v 7. V katerega pa ti? 6. Imata velikokrat popoldan šolo? Lani sem imela zmeraj popoldan pouk. Pa ti? Zmeraj do popoldan. In kako dolgo pa je trajal pouk? Pozno, že do noči? Kadar smo imeli 6 ur, tudi do 6. V naši družini imamo letos 5 šoloobveznih otrok, pa nas prav skrbi, kako bo letos hodili, ko bo v 3 izmenah šolni pouk, pa na uro daleč. Bojazen staršev res ni neutemeljena. Tudi letošnjo šolsko leto začenjamo v izjemno težkih razmerah. Iz sredstev vseh temeljnih izobraževalnih skupnosti Slovenije smo zgradili prvo fazo nove šole. Zaključna dela so v polnem teku in upamo, da bo 12 učilnic usposobljenih za pouk do 10. septembra. Šole torej že gradijo. V Zibiki jo grede občani Velenja in zgradili jo bodo do praznika svoje občine 8. oktobra. Njihovemu zgledu sledijo tudi druge razvite slovenske občine in zato je utemeljeno pričakovanje, da bodo še letos na Kozjanskem zgradili večino porušenih šol in s tem zagotovili otrokom šolanje v ustreznejših pogojih. Če gremo zdaj, da je bil potres 20. junija, je 3. avgusta že stekla prva delovna akcija za gradnjo šole. Takrat so se začeli kopati temelji in to je prišlo iz Velenja 2 avtobusa ljudi, ki so to pomagali, kopali in tako naprej. In to je bilo izredno eno tako veliko delo opravljeno. Gradnja je potekala zelo hitro. Redno so prihajali iz Velenja, iz Gorenja, iz Rudnik je dal tudi ljudi, pa Vegrad, ta je pravzaprav imel gradnjo čez, tako da je bila šola končana v dobrih 6 tednih, to se pravi 13. oktobra smo imeli že otvoritev. Med tem časom pa smo se z otroci vozili v Kostrivnico, nižja stopnja, so imeli dopoldne, mi pa z višjo stopnjo od 5. razreda naprej v Rogaško Slatino. Tako da smo imeli popoldne potem v Rogaški Slatini pouk. Tako da je delo, šolsko delo, kolikor se je pač dalo, potekalo za ta začetek normalno. No in 14. oktobra, potem v ponedeljek pa smo začeli v novi šoli, seveda vsi veseli. Šola je bila lepa, moram reči, nekaj, samo dobro. Je pa malo drugačna, kot je bila stara. Stara je bila le neka stavba, je rekel sosed, ki je bil takrat, ko ga ni bilo doma, je bil v bolnišnici, pa je prišel domov. Joj, je rekel, to bo šola. Seveda, to je nizka gradnja, rekel, to je kot konjušnica, ne pa taka šola, kot smo jo prej imeli. Res je, šola je drugačna, kot je bila, čeprav v redu, lepa in zadovoljni smo bili z njo. Ravno potres je bil vzrok za to, da so izvedli reorganizacijo šolstva, uvedli namesto nekaterih centralnih šol do tedaj podružnice in višjo stopnjo preselili v Šmarje. S tem so razbremenili podružnice, po drugi strani pa osiromašili kraj, ker šola, kompletna šola v kraju vendarle nekaj pomeni.
In potem smo se bali, da bo zdaj šlo naprej in bomo na zadnje izgubili še nižje oddelke. K sreči se to ni zgodilo in šola v Zibiki še danes uspešno deluje. V drugi krog solidarnostne akcije za pomoč potresnemu območju na Kozjanskem so se vključile vse slovenske občine, ki so se dogovorile, da bodo prevzele posamezne krajevne skupnosti in jim pomagale pri obnovi. Celjska občina pomaga krajevnim skupnostim Mestinje, Rogaška Slatina in Rogatec, pomoč pa ne obsega le obnove poškodovanih hiš, pač pa posega tudi v perspektivni razvoj teh krajevnih skupnosti. Da so sploh lahko pričeli graditi, so morali obnoviti cesto od Mestinja do Lemberga, kjer zdaj lahko vozi šolski avtobus. Občanom pomagajo tudi pri nabavi načrtov in gradbenih dovoljenj, ter jih obenem vključujejo v obnovitvena dela. Mnogi gradijo novo hišo sami in tistim brezplačno nadzirajo gradnjo ter svetujejo, kako naj delajo, da bo hiša strokovno zgrajena. Solidarnost, že tolikokrat dokazana, je tudi tokrat, ko potrebuje pomoč nerazvito Kozjansko, ponovno izražena. Danes bo srečen dan, ko sem začutil že zjutraj. Zagotovo danes bo srečen dan, tudi to se zgodi. Srečo smo imeli takrat, da so priskočili na solidarnostno, pravzaprav na pomoč občina Velenje. Oni so takrat rekli, da ne bodo dali v ta skupni sklad, ampak bodo direktno izbrali nekoga, kateremu bodo gradili oziroma pomagali. Ne? Tako da je ta akcija resnično stekla izredno hitro. Ne? Takrat so se pojavljale različne občine, ki so prevzemali odgovornost nad nekimi posameznimi kraji in nad našim krajem je odgovornost prevzela občina Velenje, predvsem takratni predsednik Nesl Žgank. Je bil izredno delovni. Ljudje so hodili na prostovoljne akcije, delali so od jutra do noči, tudi sam župan, takratni predsednik Nesl Žgank, ki je bil v jarku in kopal, vsi veljaki, skoraj vsi velenjski veljaki so kopali jarke. Potres je neka posebna stresna situacija, ki vzbudi v človeku nek primaren strah. Ne samo v človeku, v vsakem živem bitju. Nekatere živali pa zasledijo potres preden ga zaznajo v inštitutih. V potresnem letu 1974 so se pojavljale različne teorije o potresih, kdaj nastanejo, kako nastanejo in tudi v kakšnem času se ponavljajo. No in takrat je bilo rečeno, da bo naslednji podoben sunek čez 60 let. Ne morem verjeti, da je zdaj že 50 mimo. Še 10. Tisti, ki ga boste seveda dočakali, bodite dobro pripravljeni. Do takrat pa vse dobro in trdna tla pod nogami.